Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Kot ste morda zasledili, Slovenija kot ena zadnjih članic Evropske unije sprejema predporočno pogodbo kot legitimen dokument. Do zdaj so jo sicer mladoporočenci lahko sklenili, ampak neke resne teže na sodišču v primeru razhoda ni imela, no zdaj pa predporočna pogodba prihaja in zato sem se odločil dobiti kako zanimivo izjavo tukaj na upravni enoti, kjer se pa seveda stvari predporočajo. Roko dogovorijo. Zdaj vidim, da je zasedeno, je pa tukaj pred vrati en par, ki kot kaže čaka na to, da se dogovorita za poroko, pa bom kar pristopil. Dobar dan, reporter Milan, se upravičujem, lahko malo zmotim. Dobar dan. Dobar dan. Čakate tudi, da se zmenite za poroko? Ja, 10.6. je najin dan. A, čestitke, čestitke. Ja, hvala, hvala. Ne vem, če ste slišali, da je v Sloveniji zdaj čisto veljavno oziroma pravno formalno mogoče skleniti tako imenovano predporočno pogodbo. Nisem slišala, samo tako vam povem, tisti, ki se imamo res iskreno radi, takih stvari nas ne zanimajo. Ne? Aha, ljubezen je močnejša od vsega. Ne? Absolutno. Vedno zmaga. Tak bom rekla, pod pravo ljubezen se človek ne podpisuje, ker prava ljubezen je v srcu zapisana. Dobro, dovolj je, zato tih mislim. Ja, pozdravljeni, ja, čestitke vam tudi. Ja, mislim. Predporočna pogodba, kaj je torej? Je... To je, mislim, v korak časom je treba iti, zakaj ne, ne? Aha. Mislim, zakaj ne prej pač dati neke osnove na papir, ne? Zdaj, neke podrobnosti, jaz ne bi šel, ona omara, to tako, pa nico si ti kupla, ne. Pač neko osnovo, ne, ker danes, se vete, jaz gledam tu, ne, danes se jim hitro brne, ne? Komu? Ja, začne vam brnet, ne, po določenem obdobju, pol pa, ne, če pa imaš ti papir, pa rečeš, gled, to je papir, pa ni pranja umazanega perila, ono sem pa tja, tak se ve, veš, kaj ti hočem reči, zdaj, hipotetično, ne, prišla si s Hoferjevo vrečko, ne, tu imaš 2,5 jurja za dopust, dok se ne znajdeš, pa hvala lepa, ne. Kaj to je na mene letelo? Pravim hipotetično, ne, da pač je dobro, ne, zakaj ne? Nisem jaz dobeno vrečko prišla, kaj pa Clio novi? Ja, se, mislim, s čim si se pripelo, s tistim se odpelješ, se to zdaj ni, ne. To se pač se pravim, da ne boji napadalna, da je fajn dat na papir. Zakaj bi pol advokati pa vsi skup služili, zakaj bi se pralo mazano perilo, ne vem, dolga leta, če lahko nekaj tako si odkleno, lahko pol zakleneš, pa rečeš, to je papir, tu smo se podpisala, srečno, ne. In zdrava ostani, kot pravimo, ne. Ja zdaj ne razumem točno, samo tako govoriš, kot da mi jaz s kliotom pa s papir na to vrečko šla. Kaj si pozabil, da so ti moji starši za cokl dali zraven? Kaki cokl? Levi ali desni? Cokl pri bajti, spodaj! Ja no, se to sem rekel 2,5 jurja. Kak 2 jurja pa pol? Kaj miža je moj foter za stojn v Benkovac hodil, pa vlačil tudi kamen, sem pa tja to malo več vredno. Ja koliko? 5 minimalno. 5 vrečka Clio. Mislim, veš, hočem reči, to se napiše, pa ne. Torej boste napisali zdaj? Pa, kaj te jaz vem, mislim, veš kaj, ne. Zdaj tako ona dode literarne vložke, pa verjetno bomo, ja. Ja tak, zdaj pa hočem draži bend med na poroki, dobro, ker si požreš. Dobro, vredo, no ne, zdaj pa ničari, govorim hipotetično. Hvala lepa, torej, da nasveš ne bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.